Dobro jutro, sreda 14. oktober. V Izoli je bilo ob 9. zjutraj 10 stopinj Celzija. Jaz sem se pa odpravil na kolesarjenje na Hrvaško. Zdaj se peljem po Parencani do Portoroža. Potem grem pa mimo Motovuna do Buzeta in čez mejni prehod Sočerga nazaj v Slovenijo. Vabljeni na današnjo dogodivščino. Za predorom Valeta sem se držal levo znak za kolesarsko stezo, ki me je peljala v zaledju Portoroža in kar naenkrat sem se znašel od spodaj v Luciji. Tukaj sem prišel na glavno cesto, presekam do Seče, zato da se ne vozim naokrog. V Seči bom pa zavil nazaj na kolesarsko stezo in do meje. Evo, sem že čez mejo, zelo lepo vzpon. Po naklonu me spominja na tistega iz Mirna proti Opatjemu selu. Lepa pokrajina, prevladujejo oljčni nasadi, vidi se pa vse dol do morja. Pred mano je eno večje krožišče in težke odločitve, kam naprej. Buzet 24, to je moja pot. Sem ugotovil, da se tle peljem ob reki Mirni. Vse sem skoraj zmrznil v tistem gozdičku noter. Grem ali ne grem? Precej visoko je, precej visoko. A tole pred mano gor na vzpetini je Motovun. 9% vzpon me čaka. Ja, tako zgleda ta vzpon, se vidimo na vrhu. Ja, tabla je že, samo delč od tega, da bi bil že na vrhu. Dol pa pogled na Mirno in na cesto, po kateri sem se pripeljal. Zdaj, ko sem pa zavil prav za stari del mesta, pa še ta znak. Omejitev 40. Dobro, to je to. Sem zadovoljen, lep kraj. Spet na glavni cesti, 15 km do Buzeta. Praktično brez prometa, sem pa tja, kakšen avto pride mimo. Občutek imam, da je tisto Buzet. Z glavne ceste sem zavil še za staro mesto Buzet. Nekaj vzpona, ampak ne dosti.
Zdaj, ko se pa prav dokončno odpeljem iz mesta, sem pa opazil še ta spomenik. Gre za obeležje občine Buzet v zvezi z NOB. Ok, zdaj grem pa naprej. Na okrožišču se moram držati levo za Koper in Trst. Ja, tukaj je bila mejna kontrola obeh držav na enem mestu. Zdaj pa nadaljujem pot proti Sočergi, Kubedu, Kopru in Izoli. Se bom zdaj priključil na staro cesto za Koper. V Dekanjih sem opazil znako za kolesarsko cesto D8. Tako se ne označuje kolesarskih stez. Je treba imeti v vidu, da nismo vsi domačini in da nimamo pojma, kam je treba iti. Tu, kakor jaz tle opazujem in tuhtam, bi rekel, da je to Perencana, pa me popravite, če ni res. Evo, med obvoznico in med železniško progo gremo. Kje je vhod, da grem s Fujijem noter in naredim eno osmico? Zdaj sem na obalni cesti mimo Žusterne. Malo rosi, ampak ni večje sile. Nerodno bi bilo, če se znajdeš moker pri 17 stopinjah in v oblačnem vremenu, se lahko res kvalitetno prehladiš. Ja, zmeri bolj dežuje, ampak to zdaj ni več važno, ker sem že v Izoli. Ja, skupaj bo 112, vozil sem se 5 ur in 5 minut. Obiskal sem 2 krasni mesti, Motovun in Buzet. Hvala za pozornost in se vidimo prihodnjič. Zelo lepa pokrajina, hledujejo oljčni nasadi, vidi se pa vse dol do morja. Piše, da je do Kopra 30 km. Zdaj po 4 km piše Koper 37. Bi morala od Buzeta skozi nekako cesta iti navzdol. Ja, skoraj 10 km vse od Buzeta pa gor čez mejo in še naprej do vasi Sočerga sem se vzpenjal. V Dekanjih sem opazil znako za kolesarsko cesto D8 in sem si rekel, kaj pa zavijem levo in grem po njej. Računam, da ne bo prav prehudo zahtevna do Kopra. Po moje, da sem šel narobe nekje, ker ne vidim več nobenih oznak. Prišel sem do reke Rižane, pot me je peljala nazaj, od kjer sem prišel, tako da bom obrnil in grem po isti nazaj. Zdaj, tle je še eno cep, grem še tega pogledat, čeprav znake ni. Zdaj, jaz ne vem točno, kako naj si razlagam kombinacijo teh dveh znakov. Grem rajši po glavni naprej, za vsak slučaj, da spet kje ne bom zalutal. Je pa že kar neki vzpon, tle pa tudi ne mislim iti. Pa se to ne moreš verjeti. Grem po tej, ki je označena, da je slepa. Ampak tako se ne označuje kolesarskih stez. Je treba imeti v vidu, da nismo vsi domačini in da nimamo pojma, kam je treba iti. Pa malo več napisati gor.